Slovenska vojska. Prejšnji teden smo končali zgodbo Lili Janka, ki ni več obrambni minister. Nadomestil ga je Požidan, ki še vedno ni prepričan, kje je in kaj počne. Zelo je zgubljen. Ampak zato je čas, da se ustavimo in pogledamo, šef česa je Požidan res postal. Slovenska vojska iz proračuna dobi 300 milijonov evrov na leto. Oziroma en krik in pol. Kar pomeni, da gresta od vsakega vašega centa od vsakega vašega evra 2 centa za vojsko. Dejan Židan je torej začasni minister za vojsko. Ni pa glavni gazda. Dajte me spomniti, kdo je že vrhovni poveljnik slovenske vojske? Ne spomnim se, čekaj. Gospod predsednik, streljajo! Naj streljajo! Brez panike. Naš predsednik je muzičar. In kako močna je sploh naša vojska? Recimo takole. Samo 12 držav na svetu more dobro previsliti, če nas hočejo napasti. Imamo dobrih 7000 vojakov, 84 tankov in 250 oklepnikov. Od osamosvojitve smo zamenjali 12 vlad in 11 ministrov za obrambo. Vsak je imel Napoleonov kompleks in je hotel izvesti projekt, ki bo slovensko vojsko popeljal v višave. Ne, Vebrova zloraba vojaških sil v civilni sferi ni bila prva polomija. To je storil že Janša, ko je leta 1994 vojakom naročil, da policijskega špiclja v Depali vasi zaženejo v hruško. Naslednja polomija v slovenski vojski je bila prenova 45 tankov modela T-55. To so sovjetski tanki iz druge svetovne vojne, ki jih je Slovenija podedovala od Jugoslavije. Skupaj z nesposobnimi politiki in Brankom Đuričem. To je kaliber, dame in gospodje, ne se zajebati. On pozna Breda Pita. Am pazi, Đuro, da ti Angelina ne posvoji zale, ok? Dobra ova jafica. Kje zala? Ok. Imeli smo kup zastarelih tankov. Kupimo nove? Ne. Dejmo jih obnoviti za 52 milijonov evrov. A smo jih pol uporabljali? Ne. Leta 2006 smo jih pospravili, leta 2013 pa smo se odločili, da jih bomo vrgli v stran. Nekaj me zanima, a te prodajalci orožja nimajo staro za novo? A ni škoda novih, obnovljenih, zastarelih tankov? No, ok. Ampak potem smo kupili še pilatuse, katerih namen je izključno vadba. Za kaj več jih danes ne potrebujemo, ker naš zračni prostor ščitijo Taljani. Pa ste vi normalni, Italijanom smo zupali zračni prostor, a nas zgodovina ni naučila ni česa. Trikrat smo jih skubarida pregnali. Zdaj pa to. Kaj sledi? En un habanero, ali kaj je že bil, da nam bodo začel glavo presajati, ali kaj? Ej, folk. Kakorkoli, pilatuse smo nadgradili večkrat in zanje porabili skor 300 milijonov evrov. Ampak malo zatem smo kupili še neslavnega Falcona. To je imenitno letalo, v njem naj bi se prevažali naši imenitni politiki. Zanj pa smo odšteli 35 milijonov dolarjev. Če ima Obama Air Force One, ga imamo lahko tudi mi. Itak smo ga dali takoj najem Američanom, ampak brev. Mogoče boš z njim prevažil psa. Barney, come on. Come on, Barney. Falcona smo leta 2009 dobili nazaj, od takrat pa bolj ali manj sameva v hangarju. Da bi bil Falcon operativen, smo za 400 tisoč evrov prešolali 3 pilote. Leta 2014 pa smo z Kosova prepeljali vojaka z zlomljenim gležnjem. Če nam v Libanonu huje ranijo vojaka, ga bomo domov prepeljali 6 helikopterji. Je pa nekaj res, ne? Letos so se odločili, da bomo s Falconom prevažali organe. Resno? In ko mu hotel našim poslancem montirati jajca in možgane, bo prevozno sredstvo pripravljeno. Brez skrbi, parlament. Ok. Poglejmo naslednjo polomijo. Leta 2001 smo za 13 milijonov kupili protiletalski sistem Roland 2. To je tisto tovornjak, ki strela rakete, veste? V zrak. Namen kamiona naj bi bilo varovanje strateških lokacij, kot so Ljubljana, jedrska elektrarna, in Ruplova beležka s telefonskimi številkami.
Nakup je nujen, so takrat rekli. Leta 2015 bojo vsi na zahodu uporabljali tako opremo. Leta 2013 so ugotovili, da je oprema zastarela. So pa leta 2009 s kamionom v Grčijo peljali nekaj vojakov in za 2 milijona evrov opravili vojaško vajo. Strelili so 15 raket, vsako po 100 tisoč evrov, zadel pa so samo 7 tarč. Dobro porabljen denar, ni kaj. Naprej, leta 2002 smo kupili 85 oklepnikov Valuk 6x6 in skupaj porabili skoraj 34 milijonov evrov. V 21. stoletju smo kupili tehnologijo, ki je bila nazadnje uporabna v prvi svetovni vojni. Bravo. Pred kratkim so Valuki spet prišli v medije. Kaj povzroča skrivnostno slabost slovenskih vojakov med vožnjo z bojnimi vozili Valuk? Koncentracija ogljikovega monoksida v pregledanih vozilih je normalna, vzrok za nenavadno počutje po daljših vožnjah tako uradno ostaja neznan. Mirko Majer je zgubljen. On ne ve. On ne ve. Za njega je razlog neznan. Ne tlele, baby. Mi vemo, zakaj so bili vojaki umotični. Ti, Franci, jaz sem ful žejen. Zelišče, drago občinstvo. In ko jih je dobil šef, so okrivil oklepnik. Stara fora. Ko smo mi v osnovni šoli kadili, bil zmer kriv WC, kaj? Nadaljujmo! Leta 2004 smo vstopili v zvezo NATO. In vse mokre sanje slovenske pomladi so se uresničile. A NATO nam je ukazal, da poleg kupa 6-kolesnikov potrebujemo še 8-kolesnike. Zaradi standardov. Več koles imaš, več veljaš. Takratni minister Grizold je obljubil, da bo kupil valuke z 8 kolesi, a se je zamenjala vlada. Na oblast se je zavihtel Janez Janša, obrambni minister pa je postal multipraktik Karl Erjavec. Ta je ignoriral načrt prejšnje vlade in naročil nov razpis. Zmagala je finska Patria, finska televizija pa je v dokumentarcu povedala, da je Janša prejel podkupnino za nakup oklepnikov vrednosti 300 milijonov evrov. In ostalo je zgodovino, vse ostalo vemo. Imam pa še en cukrček za vas. Pred kratkim so nas darilom razveselili tudi ameriški strici. Podarili so nam 7 močno oklepljenih tovornjakov, ker so jim pač ostali tam. Konec s tem. Pošli tam. In kako ogromne beštije so to? Aj, Pahor spet bobno. Ok. S tem ne ustaviš sam prometa, s tem povoziš promet. Je pa skrajni čas, da je naša vojska dobila nekaj tako zastrašujočega. To zihar lahko furaš posod. Gozdovih, čez jezero, na Triglav, kam še. V bistvu so bila vozila namenjena, pozapravo, kar se tiče tip reljefa, bolj za ravninsko, puščavsko delovanje. Aha, okej. Se pravi, te zverine bojo uporabne samo, če podnebne spremembe Slovenijo spremenijo v puščavo. Okej, bravo, hvala. Ali pa se bojo samo vozili po Prekmurju. Ne vem, lej, bojo se že odločili. Ta stvar ima 20 ton. Kar pomeni, da bi ga v primeru dežja s tankom reševali iz blata. Okej, boste rekli, vse so nam šenkali, šenkanem konju se ne gleda v zobe. Koga briga, če so uporabni? Afganete, koliko smo dali za transport iz Afganistana? 600 jurjev! Bravo. Vprašanje je samo, koliko nas boste stalo vzdrževanje in urjenje. Trenutno namreč nimamo usposobljenih vojakov zanje. A veste pa, kaj je svetla stran te zgodbe? Hrvaška je dobila 212 takšnih kamionov. Bravo, sosedje, bravo! Če jih predelate, lahko slovenske turiste prevažate po vaši lepi deželi. A ni to lepa ideja? In tamo vidite velebit. Lahko bi pa naših 7 vozil uporabili za prevažanje organov. In kaj na to pravi naš vrhovni poveljnik? Ok, zdaj veste, kam gre naš denar. Hvala za ogled. Ne pozabi pa tudi na oddajo Ta teden z Juretom Godlerjem ob četrtkih ob 22. uri na Planet TV. Hej, tujec! Polajkaj nas na Facebooku, posledi nas na Twitterju in naroči se na naš YouTube kanal.